oscilacije. Šest desetletij slovenske elektroakustične in eksperimentalne glasbe. Serija radiofonskih dokumentarnih oddaj. Zgodovina, pogovori z umetniki in analize skladb. V sredini oddaji Arsov Art Atelier. Smo v Parizu, leta 1889 na svetovni razstavi. Debussy se sreča z javanskim gamelanom, to bo dodobra vplivalo na njegovo glasbo. Predstavili so Eiffelov stolp, William Joseph Hammer, asistent Thomasa Alve Edisona, uradnega izumitelja naprave za zvočno snemanje, s tem izumom, s fonografom, posname vzdušje ob vzletu z balonom. Dve leti pozneje arhitekt, najprej osovraženega, danes pa znamenitega stolpa Gustav Eiffel, v fonograf z zelo visokim, stisnjenim glasom recitira neko pesem. Sam Edison je že prej posnel svojo recitacijo pesmi Mary Had a Little Lamb. Fonograf je sprva spodbudil predvsem snemanje glasov. Prvič v zgodovini je omogočil, da je človek presenečen zaslišal svoj, a neprepoznaven glas. Glas, kot se ga zasliši izven njega in ne v telesu, kjer tresljaji v kosteh spreminjajo njegov zven. Fonograf je človeka soočil z zunanjim, za družbo objektivnim, a za posameznika vedno nekako tujim glasom. Spremembe v poslušanju lastnega glasu so le del cele vrste sprememb v poslušanju, ki jih je človeku nastavil pojav audiotehnologije. Ne le fonografija, tudi telefon in radio sta pripomogla k ločitvi sluha in vida, zvoka in vidne podobe. Hkrati to v glasbo prinese predstavljanje sveta, zvočno slikanje povsem nove vrste. Zvočni zapis zareže tudi v časovno naravo zvoka, ki zdaj ni več minljiv. Posnetek nas prenese v nek drug čas, a tudi v drug prostor. S postavitvami ali celo gibanji zvočnikov postane prožnejša tudi prostorskost zvoka. V prvi oddaji iz cikla o slovenski elektroakustični in eksperimentalni glasbi smo razmišljali o pojavu elektroakustične glasbe iz možnosti snemanja fonografije in iz na ta način spremenjene zvočne kulture 20. stoletja. Slišali smo dela Darjana Božiča, Janka Jezovška in Iva Petriča, ki so s snemalno tehnologijo združevali literaturo, dramske situacije in glasbo ali pa zarezali v zvočnost glasbil. Poslušali smo tudi študijo za elektronske zvoke Igorja Štuheca, eno najzgodnejših povsem elektroakustičnih del pri slovenskih skladateljih. Danes nadaljujemo z njihovimi zgodnimi dosežki. Slišali bomo, kako so Milan Stibil, Janez Matičič, Lojze Lebič, Jakob Ješ, Vinko Globokar in Božidar Kos v novem glasbenem mediju razvijali svoje ideje, kakšen je bil trg nove oblike glasbenega dela s starimi skladateljskimi navadami in prepričani, kako so se skladatelji odzvali na spremenjeno zvočno kulturo. A še prej razmislimo, kaj je v glasbo prinesla ta zvočna kultura, kako lahko fonografska ločitev zvoka in slike, zvočnost sveta predstavljena v glasbo in fonografska manipulacija s prostorom in časom učinkujejo v elektroakustični glasbi. Zvok in čas. Med zvokom in časom obstaja tesna zveza. Zvok, podobno kot čas, zavzema obliko nenehnega iztekanja, spreminjanja in minevanja. Zvok se težko ustavi in obstoji nespremenjen, kot se to lahko zgodi z vidnimi in otipljivimi stvarmi. Zvoku ne moremo ponovno ter podrobne prisluhniti na način, kot lahko ustavimo in izostrimo pogled na nek predmet ali kot lahko ta predmet, če to želimo večkrat zapored, otipamo in mu šele počasi razberemo površino in obliko. Zvok izvira nenadoma in od nikoder, se izteka v nič več prisotno in je v tem soroden času. Ali natančneje, zvok razkriva čas. Danes se nam zdi to morda povsem naravno, ako je fonografija ukinila to minljivost zvoka. Ko je zvok postal ponovljiv, je to pomenilo tudi pomembne posledice v skladanju, kot jih tako povzame skladatelj Hugh Lacaine.
zdaj lahko zvok ocenjujemo, premišljamo, vrednotimo, množimo in preoblikujemo. Ga postavimo v katerikoli želen časovni odnos. V jedru stvari je seveda osvojitev zvoka. Ko se trak upočasni, se upočasni tudi glasba na njem, a se pri tem tudi zniža. Že analogna oprema v 60-ih letih je omogočila upočasnitev posnetka brez tega znižanja. Digitalna tehnologija je omogočila še zamrznitev zvočnega kostca. Tako analogna kot digitalna oprema pa sta kar vabili v raziskovanje ponavljanja, repetitivnosti. Predtem so glasbeniki ponovljivost lahko zelo dobro uprizorili, a šele fonograf je mehanično ponovljivost naredil resnično. Lahko se spomnimo na osnovni postopek konkretne glasbe, mnogokratno poslušanje sklenjene zanke. Najprej je bila ta zanka urezana v gramofonsko ploščo, pozneje pa se je vrtela na okrog zlepljenem kosu traku. Analiza posnetka, presoja lastnosti glasbenega objekta na njem, se je dogajala ob njegovem ponavljanju. Ugibamo lahko, da je izkušnja poslušanja sklenjene zanke pogosto je vodila tudi v rabo repetitivnega glasbenega materiala, kar opazimo pri nekaterih avtorjih konkretne glasbe. Od konca 60-ih let dalje bi lahko podoben učinek razbirali med estetskimi vplivi sekvenčnika, sekvencerja, naprave, ki je omogočila oblikovanje zaporedja zvočnih dogodkov ali učinkov v elektronski sklenjeni zanki na podoben način, kot je lahko iz zlepljenih koscev traku prej nastala analogna zanka. Seveda je bil vpliv tehnologije, prvih sintetizatorjev s sekvenčniki in še zgodnejših v domače električne orgle in druge klaviature ugrajenih ritem mašin v popularnih muzikah neprimerno bolj masoven, a ponavljanja so bila vabljiva tudi v tradicionalnem skladanju. Michel Sion, teoretik zvoka in skladatelj konkretne glasbe, je opozoril, da večkratno poslušanje istega posnetega zvoka lahko tudi izvotli pozornost, saj ne pomeni vsakič novega poslušanja zvoka, vsakič nove pozornosti podeljene zvočnemu dogodku, ampak vodi v enostavno predvidevanje slišanega. Walter Benjamin je že dolgo nazaj spisal vplivno kritiko tehnološke ponovljivosti in razvil koncept aure umetniškega dela. Ta aura se z množično ponovljivostjo izniči, saj s ponavljanjem izgine vtis pristnosti v času in prostoru. Razblini se enkratna kombinacija tukaj in zdaj umetniškega dela. S časom je torej tesno povezan tudi prostor. Glasbeniki že od nekdaj poslušajo, kako glasba učinkuje v prostoru. Od raziskovanja več zborja v Benetkah ob koncu 16. stoletja mimo Berliozovega rekvijama s prostorsko razporejenimi sekcijami orkestra, pa seveda Malerjevih učinkov z oddaljenimi glasbili v simfonijah, pa do zgodnih avtorjev elektroakustične glasbe, ki so hitro ugotovili, da lahko uporabo arhitekturnih možnosti nadomesti in nadgradi uporaba zvočnikov. Edgard Vares je ob novih tonskih sistemih, ki jih bodo nudili stroji, nasledniki človeških interpretov, poudarjal tudi njihovo zmožnost zvočne projekcije v prostor s sredstvi oddajanja zvoka v katerikoli del ali v mnogo delov dvorane. V skupini ŽRM na pariškem radiju so leta 1950 v želji po učinku gibanja zvoka po dvorani razvili izvajalsko orodje, prostorski potenciometer in do danes ostali zavezani raziskavam za prostorsko gibanje zvoka. Tudi v Kölnu so zgodaj predvideli potrebo po prostorski projekciji v koncertni dvorani. Pierre Boulez pa je v projekciji zvoka v prostoru našel rešitev za spremenjeno psihologijo poslušanja, ki je zaradi umankanja izvajalca na odru prikrajšana za povezavo zvoka in geste. Obstaja pa še en prostorski pojav značilen za elektroakustično glasbo – potopitveni učinek. Postavitev Varezove elektronske pesnitve v Philipsovem paviljonu na svetovni razstavi leta 1958 je bila tudi prostorski dogodek, tako zaradi arhitekture Janisa Xenakisa ustvarjene z mislijo na zvok, ampak predvsem zaradi razpršitve trikanalnega posnetka na 11 različnih sistemov zvočnikov.
Xenakis je ob Varezovo delo umestil svojo skladbo Konkret PH. Pozneje, v 70-ih letih, pa je ustvaril vrsto del za obsežne sisteme zvočnikov, ki s svojim številom, vseprisotnostjo v prostoru in jakostjo sprožajo potopitveni učinek, preplet gostega zvočnega materiala, njegove zaznave in umeščenosti v prostor, učinek prisotnosti v samem zvoku, kjer poslušalec sam išče svoje mesto v tem fluidnem okolju. Prostor v glasbi lahko z zmožnostjo snemanja postane prostor, ki ga slišimo okrog nas v vsakdanjem svetu. Poslušati elektroakustično glasbo velikokrat pomeni tudi drugače poslušati svet. Elektroakustična glasba je lahko posegla po popolnem posnemanju vsakodnevnega sveta in dobila je možnost, da izpolni obljube tradicionalne programske glasbe, zvočnega preslikanja Vivaldijeve poletne nevihte, ptičjega petja, Beethovenove pastoralne simfonije. Nekateri pozorni avtori to posežejo po konceptu starogrškega izvora, ki se ga najbrž spomnimo iz srednješolskih zapiskov, mimezis, umetniškem dejanju posnemanja, imitacije in predstavljanja reprezentiranja. Med zgodnimi in najočitnejšimi primeri predstavljanja sveta v elektroakustični glasbi je anekdotična glasba Lika Ferrarija. Posebej prelomna in za tisti čas polemična je skladateljeva serija skladb Skoraj nič, Presque Rien. Prva skladba cikla Vzhod ob morju iz časa med letoma 1967 in 70 je nastala tako, da je Ferrari med počitnicami na dalmatinski obali na okno sobe postavil mikrofon in več dni ob zgodnjem jutru snimal dogajanje ob morski obali. Posnetke pa zmontiral v eno prvih glasbenih del, ki učinkujejo kot zvočni posnetek naravnega okolja. Na eni strani je Ferrari sprožil tradicijo snemanj in poslušanj okoljskih posnetkov, po drugi strani pa gre za fonografsko različico Cageve skladbe 4 minute in 33 sekund, pri čemer je Ferrarijeva kompozicija znotraj elektroakustične glasbe dobila številne podrobne analize v okvirih svojega žanra, primerljive z analizami slavne Cageve skladbe kot pomembnega dela glasbe 20. stoletja. Pri obeh je sporočilom jasno. Vsak zvok lahko postane glasba in obratno. Zvočnosti velja prisluhniti vselej in povsod. Omenili smo, da je bila Ferrarijeva snemalna gesta polemična. Lik Ferrarije je bil del Šeferjeve skupine JRM in del nove celostne teorije glasbe, ki je nastajala pod Šeferjevim vodstvom. Njena teoretska izpeljava je bila tudi ideja o reduciranem poslušanju. V nasprotju z naravnim poslušanjem, ki ga informirajo tudi vidni stimulusi, je reducirano poslušanje osredotočeno le na zvok, odvezen svojega izvora. Takšno poslušanje z izločanjem vzroka in pomena zvoka v svetu vzpostavi zvočni objekt, skupek lastnosti, kot jih zaznamo zgolj s poslušanjem. Situacijo poslušanja, ki odreže vidne in druge lastnosti pojava zvoka, imenujemo akuzmatična situacija. Ta redko uporabljen grški izraz za situacijo, ko slišimo zvok, ne vidimo pa njegovega izvora, je Pierre Schaeffer zasledil pri zgodbah o Pitagori, ki za akuzmatično tančico govori svojim učencem in jim tako predaja le svoj glas, ne pa tudi podobe. Akuzmatičnost je obudil v glasbenem kontekstu, da bi s tem pojmom označil vse splošen pojav nevidnega zvoka s fonografov, radia in telefona. Zvočno snemanje vselej povzroči akuzmatično razdruževanje slišnega od vidnega, zato je eden od ključnih fonografskih učinkov akustični izolat, ki omogoča spremenjeno poslušanje in izrazito analitičen odnos do zvoka. Izolacija zvoka od konteksta pogosto pokaže na nenavadnost zvokov, ki jih poslušamo vsak dan. Tudi zelo znan dogodek lahko potem, ko si zatisnemo oči in odmislimo njegov povod, naša ušesa sooči z najbolj neobičajnimi zvoki. Čudenje nad njimi, nad nenavadnimi zvočnimi igrami, je rdeča nit elektroakustične glasbe, ne zgolj Šeferjeve tradicije.
Akustična igra pod nadzorom spretnega skladatelja, ki je hkrati dirigent in izvajalec svojega dela, se tako giblje med znanim in neznanim, med svetom preslikanem v glasbo in še nikoli slišanim, v raztezanju in krčenju glasbenega časa, v prostorih med bližino in oddaljenostjo. Eno najzgodnejših elektroakustičnih del v opusih slovenskih skladateljev je hkrati mojstrsko izkoriščenje teh fonografskih učinkov. Milan Stibil je sredi 60-ih let večkrat obiskal studio za elektronsko glasbo Univerze v Utrehtu, STM, in tam leta 1968 s tehnikom Japom N. Finkom ustvaril delo Mavrica. Mavrica je natančno strukturirano delo, premišljeno z vseh strani. Sestavljata ga dva tipa gradiva. Najprej 6 posnetkov padca kapljice v vodo, pa 11 posnetkov padca manjšega kovinskega predmeta v vodo. Drugi tip pa je šum, ustvarjen z risanjem z magnetnim svinčnikom na magnetofonski trak. Gradivo je skladatelj razširil s 27 transpozicijami posnetkov kapljic, s čimer je dobil 459 različnih posnetkov kapljic. Urisan šum pa je spremenil, moduliral s pravokotnimi in sinusnimi tonskimi nihanji ter filtriranjem, kar mu je dalo 19 različnih posnetkov tega šuma. Časovna razporeditev materiala je urejena s posebno grafično schemo, pri kateri je druga najkrajša časovna enota povečana za 2/5 trajanja najkrajše enote, naslednja tretja najkrajša enota je povečana za 3/5 najkrajše in tako dalje. Skladba se predvaja s 7 trakov na 4 zvočnikih. Skladatelj je prostor relativno razdelil na 49 pol, torej 7x7 pol, usmerjenost vsako posamezno polje pa je določil z razmerjem jakosti 4 zvočnikov. Skladba traja 7 minut in muzikolog dr. Matjaž Barbo razvija zanimivo ugotovitev o simboliki števila 7 v tej skladbi. Toliko je trakov, na katerih je shranjeno gradivo za izvedbo. Koordinate prostorskega zvoka so postavljene na schemi 7x7 točk. Sedmica se pojavi v številu posnetih kapljic, teh je 17, in številu transformacij 27. Nastopa pa tudi v sistemu transpozicij. 7 pa je tudi število barv barvnega spektra v Mavrici. Dodam, ob vsej tej schematiki se zdi, da je Stibilju tudi z rahlimi odmiki od opisanih lastnih pravil uspelo ustvariti delo, ki bolj fascinira na ravni poslušanja kot zaradi strukturne analize. Zgoščanje kapljic je postopno. Sprva nam predstavi vsak padec v vodo posebej, potem nas približa njihovemu pretakanju, celo žuborenju. Tudi če skladbe ne poslušamo v prostorski štirikanalni postavitvi, smo zelo jasno postavljeni v prostor. Kapljanje se ves čas dogaja v prostoru. Približamo se kapljicam in padanju v vodo, prvotna usmerjenost drobnih vodnih pripetljajev pa se spreminja v obkrožujoče bivanje v prostoru kapljanja. To preide v žuborenje, vodni tok, v poslušanju pa se ne moremo usmeriti več le k posameznim zvokom, ampak smo obkroženi z njimi. Stibilna zvočno predstavo o prostoru, napolnjenem z vodo in njenimi aktivnostmi, opominja, da je prostorskost vselej polna zaznavnih potencialov. Šum žuborenja pa še poudari šum urisan na magnetofonski trak. Ko dokončno nasiči celoten frekvenčni prostor, poudari, da smo se znašli v napolnjenem, zalitem zvočnem prostoru. Gre torej za premikanje, usmerjanje poslušalčeve izkušnje, ki kljub strogi strukturalnosti deluje nenavadno intuitivno. Hkrati pa deluje tudi kot zelo poglobljeno delo v smislu zgodovinskega konteksta. Ne vem, koliko je bilo to namerno z Milanom Stibiljem, sem si lahko o skladbi izmenjal le nekaj elektronskih sporočil mesec ali dva pred njegovo smrtjo leta 2014, ampak zdi se, da je skladatelj leta 68 ob čudovito urejenih zvokih podal tudi posebno refleksijo na samo tradicijo elektroakustične glasbe. Stibil tu nekako staplja in preobrača elemente konkretne glasbe iz Pariza in elektronske iz Kölna. Mavrico je nenazadnje skladal nekje med
tema dvema mestoma v nizozemskem Utrehtu. Kapljice so konkretno gradivo, a so ves čas zelo jasno prepoznavne, kar odvrača od šeferjevskega reduciranega poslušanja. Šum na sredini skladbe pa bi lahko razumeli kot nekakšen rudimentaren način oponašanja generatorja šumov, kakršne so uporabljali v nemški tradiciji elektronske glasbe. Vpliv pariške in kelnske skladateljske šole v dvojnem gradivu dela ne pomeni, da je Stibil sprejel tudi njuni ideologiji. Če povzamemo, kapljice so vse skozi jasno prepoznavne, kar oslabi pogoje za reducirano poslušanje, skladateljevo strukturiranje v parametrih pa ni serialnega značaja, kar bi bil znak ideološke bližine kelnski šoli. Zdi se, da se je skladatelj zelo hitro zavedal razsežnosti skladanja s fonografskimi pogoji zvoka. Kapljice obravnava povsem mimetično, jim dodaja pomenske plasti, vezane na zvočnost vode, skrivnosten, umetno generiran šum v delo, upelje akuzmatično izkušnjo. Prostorska dimenzija je bila Stibiljev osrednji skladateljski izziv in ne zgolj obogatitev izvedbe. Vse te estetske nivoje skladanja pa eksplicitno motivira misel na poslušalsko izkušnjo. O Stibiljevi Mavrici bi bilo mogoče govoriti še in še, lahko bi njeno zgradbo in učinek opisali na mnogotere druge načine, a iz povedanega je jasno predvsem to. Stibiljevo mojstrovino velja predvsem poslušati. S transponiranimi padanji kapljic in predmetov v vodo se skoraj melodično konča Mavrica, edino elektroakustično delo Miljana Stibilja, a delo, ki je dobilo mednarodno priznanje. Pri Philipsu so skladbo uvrstili na kompilacijo štirih plošč Electronic Panorama, s katerimi so predstavili izbor glasbe, ki je nastala v Utrehtu, v eksperimentalnem studiu Polskega radija, v Tokijskem radijskem studiu in v pariškem ŽRM. V času, ko je Stibil obiskoval Utrecht, je na ŽRM že več let raziskovalno deloval Janez Matičič in ravno takrat delal na svoji prvi kompoziciji. Matičič je med prvo generacijo slovenskih skladateljev elektroakustične glasbe to doživel najdaljšo kontinuirano izkušnjo, saj je v namenskih studijih deloval večino 60. in 70. let. Leta 59 se je iz Ljubljane preselil v Pariz in tam dve leti deloval pod mentorstvom Nadje Boulanger. Leta 61 je poslušal koncertno predstavitev dela v skupini ŽRM in se prijavil za mesto asistenta pri raziskavah. Da so me sprejeli oziroma na mojo osnovno znanje glasbeno, to da sem jo potem sprejet prav v službo pri njih, kot asistent de recherche, za službenim razmerjem. Ne? To je bilo zelo redo. In to je bilo leta 61. Sem pa, vem, da sem pa pol prvo delo, ki sem pa dubil, prav, da sem sam svojo skladbo izdelil po naročilu, je bilo pa te kasneje, je bilo pa šele okoli, ja, sem bil mes bolan, mes sem bil celo leto v sanatoriju, pa tako. Šele potem sem dubil naročilo od ŽRM-a za da naredim pol eno skladbo. To je bilo moje prvo delo, so bile oscilacije. Ampak vem, da sem takoj že delal štiripistno, ki je bilo takrat ena posebna tehnika, zelo komplicirana za kompina štiri ločenih pistah delati, potem pa miksaž. To sem tistem glavnem študiju 54 deloval. Tako pa sem rabil več mesecev. In to se je pol ponavad, in povem, ki je bila moja krasna izvedba mojih oscilacij, je bilo iz resničnih štiri pist v dvorani potem se je slišali. Jaz sem bil pa v komandi, da sem to potem pošilil gor, spredi, v zadi, spodi, povsod, ne, pri potenciometrih, pa to je ponavad avtor svoje delo predstavil, ne. Vsak ton je bil od mene kontroliran, pa prav zamišljen kot takšen. To je zelo, sem bil tudi od njih zelo ugodno sprejet, koliko je bila krasna izvedba v radijskih hišu prilike enega koncerta ŽRM. To je bilo študijo, tista glavna študija za koncerte, ne.
V samem materialu in načinu obravnave bolj kot prostorskost, isto pa časovnost, nenehna pospeševanja, upočasnevanja in spet naraščanje v gradacije, Matičič je v oscilacijah do dobra izrabil to lastnost dela s trakom. Izrabil pa je tudi tehniko, s katero je zaobšel naravno nižanje tonskih višin, ki se zgodi z upočasnevanjem traku in višanjem zvokov z njegovim pospeševanjem. V ŽRM so dobro desetletje prej sestavili napravo Fonogen oziroma Fonogen, ki je z uporabo več predvajalnih in snemalnih glav omogočila ravno obratno, naprimer zniževanje višin ob pospeševanju motiva. Pri Matičiču je leta 1966 ta možnost naletela na strastnega manipulatorja zvočnega toka. Matičičeve oscilacije zanihajo iz klavirja in se razgrnejo po celotnem akustičnem prostoru. S prvimi elektroakustičnimi skladbami skladatelj torej ni izvedel čistega preloma s poprejšnjimi kompozicijami. Dve od prvih treh Matičičevih elektroakustičnih del zaznamuje prisotnost klavirskega zvena in pianistične geste, kar niti ni presenetljivo, saj je bil pianizem vendarle del skladateljeve identitete, pa tudi v Šeferjevih in Onrijevih zgodnih delih se je klavir, preparirana predelava glasbila, pojavljal kot vir tolkavskih zvokov. Gradivo oscilacij v poslušanju deluje kot integrirana kombinacija neprepoznavnih konkretnih zvokov in motivov zaigranih na klavirski klaviaturi, strunah in ogrodju, pa tudi v celotnem glasbenem toku je čutiti, kot je zapisal Borturel, prožno in gibčno zapestje klavirskega virtuoza. V sredini 60-ih let je bilo snemanje glasbil kot priprava konkretnega kompozicijskega materiala utečena praksa. Prav tako pa je studio postopno omogočal elektronske zvočne vire. Matičič je klavirski zvok vključil v kozmofonijo za klavir zvočni zapis na štirikanalnem magnetofonskem traku in ojačanje s konkretnimi mikrofoni. Pri Matičiču v resnici nikoli ni bistvene razlike med skladanjem za tradicionalne izvajalce in delom z zvokom na traku. Vsakič se zdi poln navdušenja nad zvokom, nad njegovim učinkom, nad obnašanjem frekvenc. In tako tudi o kozmofoniji govori kot o klavirskem koncertu, le da se je tu kot prvi in dolga leta ključni interpret na klavirju namesto na dirigenta opiral na novega vladarja izvedbe, na, kot piše v partituri, Kronos, na časovno do sekunde natančno uskladitev glasbila in zvočnikov. 1:50 je uvod, veliko kot orkestru, ne, enega koncerta, ne, koncertantnega dela. Je tle, attention au départ, tle vem, ko sem to igral, da pa, sem čakal na tole, tale element in potem to poligram, kaj se teče lepo naprej, prazen, to se prav krono sicer dela, samo nič ni na traku, ne, da je klavir čist in nego uvod, tle. Sem pa med tem res, ko sem gledal malo, zmenil sem tako veliko uro, da sem videl, da bom prav res, ko bo 30, minut bom kleve, 30, to je 35, je že to, tak. Tak. Vse to skor pri 55 sekundi od tega krono, ne, kle pa v stop bandu. Tako da pa prvoj, pa če zgledam krono, vidim 50, 1, 2, 3, 4, pa 54 bo pa banda, spet trak vstopo not, pa pa igram to napred njim. Tako da to je šlo zmerom vedo. Sem bil zelo na ta krono, navesen skozi visu oči gor, ne, da sem točno, ampak sem bil potem že tako verziran, da sploh jaz se moram sicer pritisniti, moram pa, to sem že kar vedel, da bo šlo. Nisem sploh kaj dost gledal, sem znal toliko dobro igrat, da bo šlo pa s trakom skupaj, ker sem se ga jasno toliko zapomnil, poznal, kaj počne trak, da sem lepo z njim skapteko, ne. V
Poleg fiksiranega dela skladbe na traku, zvočnost klavirja obdajajo še resonance, ki jih pobira kontaktni mikrofon. Ta tresljaje z površine prenaša na ločenem sistemu zvočnikov. Pod klavir je bil ojačal spodi mikrofone, ki so jih podstavili not prav v klavir. Ti mikrofon, to je kontaktni mikrofoni, ki vodijo v dva zvočnika, tudi levo in desno, to je bilo pa zraven klavirja skoraj. Oni so bili podvorani okolj, ne? To je bilo pa tudi na odru, ampak bližji klavirja, pred malo, na levo in desno, ki so pa prenašali zvok od tle, z tega mikrofona kontaktnega, ki so imeli tudi svojo potenciometer, seveda. To se pravi dotični, ki je moral biti pri komandi, ne? Je na tem mencu imel zaprt, tukaj je pa odprl ta mikrofon. Zdaj, kar tle igram, bo šlo potem vse to, na, poglej. Tole svom, to je zelo važno, tale element. Tle, pa spoj, tle. Pa tole slišam, to. Tata, tifti. Uj, ja bi pa spet tole igram. To sem znal na pamet, da sploh ni bilo treba kaj dosto, jaz sem to igral, pol kasnejše, zelo, res igral pianistično, ne. In to naprej, lej, poglej, kaj bo. On trak pa normalno teče, seveda, ne, to stoje sporedno. To je sjajn, kako to lepo rata. Ko sem to kar delil, ker namreč, da sem jaz tele zvoke, ki sem jaz to velik montaž, vse to sem v študiju delil, te zvoke. Doma, pri klavirju, sem pa komponiral to, ne, vse skap. Ampak, da sem lahko koordiniral, so mi prinesel iz radija, tam že Rema, ta velik magnetofon tak, na tla se je polo zvaga, 50 kg ali pa 100 kg, pa s tem na tla, velika mašina, sem poleg klavirja na tleh, ki sem pol montaže delil polhn trakov, razrezanih okolj, pred mojim, pred klavirjem, jaz pa v zadi gor, v sobi, tako sem delil. Takrat, ki je šlo za naslov, je bil je hotel François Bell, ki je bil šef grupe, in sem to napisal kot komando za tole naš koncert v Lizboni, ne, ki je v radio show, ne, pa naša grupa predvsem. In rekel, naslov, ramo, čim pa naslov, ja pa sem govoril, smo več naslov, ne. Pa sem rekel, tudi neki od Kozma, ne. Ne, to je že je, on je vse videl. To pa pozna. A ne, to ima že un, pa tako naprej. Pa sem pa lepo, kozmofoni. To je pa v redu, to pa lahko. Dobro, ali že vam di, kozmofoni. Je bi zelo direkt, ne. In smo naredili kozmofoni, ki je lep naslov. Tle spet odprem mikrokontakt, tle zdaj spet. Pa pa ta ključa, tako da gre te zvoki v vsemirje nekaj, tako da res odhaja, gre v vsemirje se izogiva. Za namen koordinacije izvedbe kozmofonije si je Matičič zamislil grafični opis elektronike z vijugami, črtami različnih debelin, različnimi črtanimi oblikami, trikotniki, pikami, črticami in delci notacije z nakazanimi tonskimi višinami. Vse to natančno postavljeno v časovno sled nad klavirskim notnim zapisom. Zato pa je začel osnovati še grafične partiture že nastalih povsem elektroakustičnih skladb. Ko je bilo delo narejeno, po mojem principu, ko sem želel, ne, sem pa zelo
zelo natančno, kako se da in preukazljivo izdelil partituro lepo na to, po moje zamisli, kako bi bilo treba partituro delati in sem jaz dal tudi vsem tem zvokom določene slikovno obrazložitev, ne? Čist časovno, ena minuta, dve minute, se razdelil, kako so tele sekunde tekle približen in to je zdaj zvonalna partitura, ki kaže postop čist formalno, ko je delo narejeno, da imate eno vizualno podobo dela pred sabo. To je bilo čist vizualna podoba. Zato moram reči, da sem bil prežerem, ker noben ni tega delo. Zelo pohvaljen. Še ferme, jaz sem rekel, pa to, mati sik, to ste imate eno krasno idejo, kako vstopte in kako delo nakazate, v eni obliki nekakšne partiture, ne, da je lahko čitljivo in da ga lahko sledimo, kar se mi zdi en lep doprinos, se to imajo oni pol tam so tudi, ne, fotokopijo tega, da imajo tam, ne. To so samo te elementi narisani v obliki enih znakov, ki jih nekako obrazložujejo, ne. Obrazložujejo, tako da ga viruje, da ga vizualno nekje zasledite, recimo, ne, pozdrav tele linje gor. Če bi se poslušalo delo, bi se dal to fajn slediti. V zadju pa slišimo Hipnos, prvi stavek Matičičevih treh vizij iz leta 75. Tri vizije so Matičičevo zadnje delo izdelano v studijih pariške skupine ŽRM. Ob njih povejmo dvoje. Najprej to, kako je Matičič uporabljal repetitivne glasbene objekte posnete na zanke magnetofonskega traku. V grafični partituri skladatelj navaja elemente imenovane tram, kar je skoraj neprevedljiv izraz, ki ga še najlažje imenujemo niti. Tako Šefer v razpravi o glasbenem objektu imenuje bogate repetitivne zvoke, ki se od ostinata razlikujejo potem, da se razvijajo, če tudi zelo počasi. Sprva niti niso bile visoko cenjene. Nekateri skladatelji, še posebej denimo Bernard Parmigiani, so jih uporabljali kot daljše repetitivne elemente. Za Matičičevo rabo niti je značilna dinamičnost, saj jih umika in vrača v montažo, jih prekinja in so postavlja s kontrastnimi, krajšimi objekti. To nas pripelje do drugega poudarka, do načina, kako je Matičič skozi elektroakustično glasbo spremenil svoj način strukturiranja in oblikovanja. Ta način je bil še v začetku 60-ih precej tradicionalen, posegal je po zgodovinskih oblikah, po pol drugem desetletju, ki ga je priživel v studijih, pa se stroga forma umakne Matičičevi prosti fantaziji, vsakič posebej urejenemu glasbenemu stavku. Ali drugače, elektroakustična glasba je pripomogla, da so pojme tema, most, zaključna skupina, izpeljava, koda in druge formalne koncepte zamenjali pojmi, kot so eruptivnost, ekstatičnost, zagon. Izkaže se, da je Matičičeva pozornost bolj kot obliki namenjena fantaziji viškov in padcev. To postane še toliko bolj očitno, ko Janez Matičič o delu v studiju govori kot o celodnevni in vsakodnevni obsedenosti z zvočnimi manipulacijami. To je bila praksa tega, da se enega komponista s tem povabilo v določen študijo, vem, v Buržu, sem je prosto, tam je bilo zelo specialno, da sem dobil prav ključ od študija in potem sem delal hotel samo zraven. To je bilo Maison de la Culture notar, ne. Ta grupa, ta in sem jaz tam delal, kako sem hotel. Sem delal po noč, delal po dnev, nehal ob 11, bo do polne šel malo spat, na kosilo tam zraven, sem pa spet začel 5 popolno, pa delal do 3 po noč. Tako čist po to, ker tam je bil študijo ločen, zvokovno popolnoma od vsega do njeni motom, kjer nikjer, ne. To je bilo popolnoma izolirano in tako da samo da sem noč in dan delal, sem šel med spat, včasih spat po dnev, delal po noč. Tako da tudi, ko sem sanjal, se spomnim, je bilo še zmerno nadaljevanje tega, te
manipulacija, to pa on, to se me kar sanjal naprej, da sem kar naprej sem se zbudil, ja pa se hitro obleku pa skoče nazaj naprej študija, tudi če je bilo 4:00 ne, in pol naprej delje smo, popolno oblastna študija sem dobil, kljub za tisti čas sem delil. Ne. V Beogradu pa ne, ne? V Beogradu pa specialno, tisle Francos, no, ki je delil v tem študiju, no, s tira sva se seveda lahko krasno pomenila, z obenem ne tako, in ki on je imel, mi je vsakeč, ko sem prišel, spodil ta hiša, to je bilo radijski hiš, ne, to je bil, ne vem, tretji program, in vem, je on moral študija, tukaj sem bil pri vratarju, pa je me poznal moj ksih, ne, se je že vedel, kam grem, pa kaj, nisem smel naprej, je poklical onega, da je on prišel po me, me paril in pel v študijo. V beograjski studio sta leta 1975, torej še pred Matičičem, odšla še dva slovenska skladatelja, Lojze Lebič in Jakob Jež, oba opremljena z zasnovo svoje skladbe na milimetrskem papirju. Iz pogleda v Lebičev načrt izstopajo opisi zvočnega materiala, ki ves čas ohranjajo primerjavo z glasbili. Skladba se tako začne s signalom, podobnim ataki trobil, z neključnim žvenketom visokih steklenih palic. Nadaljuje pa z zvoki podobnimi udarcu na tipke klavirja, forte v srednji legi, a hkrati dušenimi iz konico prstov udarjene strune na klavirju. Poleg tega Lebič v zasnovo dogajanja na štirih kanalih skladbe glasbeno dogajanje pogosto zapisuje v tradicionalnem notnem črtovju. Nova tehnologija skladatelja ni prepričala. In potem, ko je dokončal atelje številka 2 za elektronske zvoke, Lebič elektroakustične glasbe v svojem delu ni videl kot samostojnega polja. Kot me poznate, tudi vi najbrž veste, da sem precej tehnični pesimist po naravi in se najbrž sprašujete, kako sem se znašel v elektronskem študiju. Torej, moram reči, res nisem občudovalec strojev, futuristi tam iz začetka 20. stoletja, pa so me nekako pritegovali predvsem z hrumenjem tehničnih naprav, vedno so se mi zdeli malo otročje, ne mi zamirati. Toda elektroakustična glasba v tistih letih še ločena na seveda elektronsko v Kölnu in konkretno v Parizu, pa me je privlačevala kot pravzaprav edina zaresna novost glasbe 20. stoletja. Ker v Ljubljani za resne elektroakustično ustvarjanje takrat ni bilo možnosti, sem se rad odzval vabilu skladateljev Vladana Radovanoviča in Pola Pignona k delu v elektronskem študiju v Beogradu. Bil je to nekak hibridni študijo tretje generacije digitalno-analognega tipa s sintetizatorjem, Sinti 100, kot osrednjo napravo. Torej, izgubljen sredi tega čudaškega stroja, ki me to sem takoj začutil, nikaj prida maral, stroj mene, sem jeseni 1975 ustvaril elektronski atelje 2. Nisem bil zadovoljen. Zato sem skladbo leto pozneje v študiju Ljubljanskega radija predelal in razširil v atelje 3 za čelo in magnetofonski trak. Mislim, da ni bilo za manj. Delo je doživelo veliko izved. V 79. tudi na sporedu ansambl Interkontemporen v sodelovanju z Irkam v Parizu. Med glasbo in tehniko je nekako prastaro sožitje. Vendar se z današnjimi tehničnimi dosežki ne dam slepiti. Vsa tudi zares čudežna odkritja, tako jaz vidim, kot stari človek, takoj postanejo plen trgovine in zunaj umetnostne zvočnosti. Postanejo igrače. Kamorkoli se ozrete, opazite, kako tehnika naše notranje življenje trivializira. Kaj če so imeli futuristi vendarle prav, ko ni več daleč do samokomponirajočih strojev?
Lojze Lebič in njegov pravi mali esej, ki razgrne številne dileme marsikaterega slovenskega skladatelja in poslušalca z elektroakustično zvrstjo. Lojze Lebič je Atelje 2 v Ljubljani v radijskem studiu predelal in razširil v Atelje 3, ki vključuje še violončelo, posneto glasbilo in izvajalca ob predvajanju štirikanalnega fiksiranega materiala. Na ta način je skušal razplesti vsaj del svojega kritičnega odnosa do elektroakustične glasbe. Lebič v Atelje 3 iz prejšnjega ateljeja ni prenesel vsega elektronskega materiala. Pri izbiri je izkoristil že opisan instrumentalni značaj prvotne skladbe ter integriral zven violončela ter elektronskih zvokov, tako da je izpustil najbolj kontrasten začetni trobilski material in elektroakustično plast nove skladbe začel z bolj, recimo temu, godalnim materialom elektronske skladbe. Dobro je zrabil tudi zaključek Ateljeja 2, ki z namigom na flažolete, značilno godalno tehniko, prelito v elektronske tone, ponovno nudi možnost integracije z violončelom, zbližanje elektronskega in akustičnega, novih zvočnih tipanj in žlahtnega starega glasbila. Za Lebiča pa je šlo predvsem za srečanje stroja s človekom. Pri nas, žal, kot rečeno, edino v Beogradu so si pri radiju naredili tak študijo in tako sem zelo rad prisluhnil elektroakustični glasbi v vseh teh festivalih, Varšavska jesen, Zagrebški bienale, Bieneški bienale, Muzik protokol, kamor smo potovali in poslušali. In vedno so bili koncerti elektronske glasbe nekaj posebnega, moram reči. Ja. Me je pa malo motila ta brezosebnost. Mi vemo, glasbo je edino med umetnosti značilno, da potrebuje skladatelja, posrednika, torej izvajalca in poslušalca. Celo dramsko delo lahko brez igralca beremo, a ne? To pomeni pisatelj, bralec. In v elektronski glasbi tega posrednika ni bilo več. Namesto tega posrednika je tam na steni visel zvočnik. To mi je bilo malo prazno, ta pomankanje posrednika, to pomeni izvajalca, ki je v glasbeno delo vnesel neko svojo umetniško naravo. Ekskurza Lojzeta Lebiča in Jakoba Ježa v elektroakustično glasbo sta v marsičem usporedna. Prvi je delal s Polom Pinjonom, drugi z Vladanom Radovanovičem. Oba pa sta na Sintiju 100 iskala instrumentom ali šumu različnih predmetov podobne zvoke in oba sta to kot jasno sled svojih misli zabeležila v načrtu na milimetrskem papirju. V Ježevi delovni partituri tako v opombah srečamo pojočo žago, tempelski blok, litofone, multifonike, fagota, svetle, strunske tone, pa tudi neglasbene opise, s katerimi je zvoke opisal kot kristal, steklene sveče, kamenčke ali kot odskakovanje žoge. Je pa še ena, a v nasprotno časovno sled obrnjena usporednica. Če je Lebič po elektronskem ateljeju ustvaril Atelje 3 z violončelom, je Jež svoje delo, Pogled zvest 2 za elektronske zvoke, ustvaril na podlagi dobro leto starejše kantate za sopran, dva meza soprana, moški oktet, mešani zbor in orkester. Kantate je prav tako naslovljene Pogled zvest. Te dve skladbe se nekako v nekem smislu dopolnjujeta. No in seveda kot eno zanimivo sem vedel to že pri kantati, da recimo, ko gledamo zvezde, se nam zdi, da zvezda utripa, ne nekako da utripa, da kot lučka, ki nekako pojemljuje kot diminuendo, crescendo. No in seveda tako sem potem tudi ta zvok nekako skušal imitirati zvokom in sicer tako, da se ton ponavlja. Recimo v tem smislu. No in na tej bazi potem delam to kantato. No, seveda, mogoče je bila breko neka zunanja spodbuda to, da je v tistem času sem dobil neko parcelo tam na garažu v Lepi Dolenski
pokrajini in sve z lepim pogledom v nočno nebo in sve sem šele tam pravzaprav nekako se zazrl večkrat v nočno nebo in tu mi je bila nekakšna osnovna ideja, da sem se potem lotil tega pogleda zvest. No, skratka, to so te spodbude za potem elektronsko glasbo, ki sem delal v Beogradu, moram reči, da je bilo, so to lepi spomini. No in seveda, kot sem že omenil, da sem vse natančno zapisal in je potem so te skice tudi ohranjene. Nekatere so delali bolj na pamet, a ne, mislim, kako je pod zvok prišel, jaz sem si pohotel vse nekako zapisati in so mi je potem Radovanič vsem ustregel in je iskal zvok toliko časa, da so bila potem zadovoljna, recimo, katero barvo hoče imeti in tako naprej. On mi je pa dal, vedno, jaz se nisem na aparat nič spoznal, mislim, na to elektroniko, da bi znal, ampak sem sam pojel to, bi rad pa to in tako naprej. On, jaz sem izbiral, čim zvoka je pa on potem tako rekoč izbral iz stroja oziroma iz elektronike, pač on je bil v tem dober, a ne. Ježevega dela, pa tudi Lebičevega, ne moremo preprosto obravnavati kot enostavnega oponašanja akustičnih glasbil in zvočil. Sploh Jež je hitro zaznal, kaj mu nudi nov način dela, ki ga je izkoristil za učinkovite spremembe glasbenega dogajanja v času z naglimi glisandi, kontinuiranimi pospeševanji in upočasnevanji, natančno vodenim dinamičnim nihanjem zvoka. Čeprav je gibanje glasbe urisoval v matematične koordinate milimetrskega papirja, je šel mimo kvadratne logike, izven mreže, tako kot to pravokotno logiko človeških koordinatnih sistemov presega Ježu tako ljuba narava. Splošno sem iskal pač te razne nove variante, nove zvoke, ki se pač odkrivajo iz neke osnovne ideje, ne? Osnovna ideja pri pogledu narave je bila ta, so bili te zvoki, ki se lahko pojavljajo tudi, ali pa recimo tudi odmev, ne, imam neko skladbo gozni odmevi, a ne. To je nekako povezano z mojim, rekel, doživljanjem narave, gozni odmevi, a ne, kjer se glas pojavlja nekako v neki svojstveni obliki, a ne. Skratka, daleč od tistega klasičnega petja, ampak vendarle, da je pač zvok šolnega glasu, da je zvok pač polno izkoriščen vseh teh možnosti. Ko govorimo o elektronskem studiu, kot je na Beograjskem radiju obstajal v 70-ih letih, v veliki meri govorimo o že omenjenem sintetizatorju Synthius 100, v velikem modularnem sintetizatorju londonskega podjetja EMS. Danes je instrument tako rekoč kulten. Izdelali so jih kakih 30. Enega od njih so umestili v kölnski studio za elektronsko glasbo, kjer ga je Stockhausen vključil v svoje glasbeno gledališko delo Sirius. Pri EMS so tesno sodelovali tudi z BBC-ovo radiofonsko delavnico, kjer so s prilagojenim Synthiem 100 redno delali tudi glasbo za znane TV serije, kot je Dr. Who. V tesnem stiku s proizvajalcem pa je bil prek Pola Pignona tudi Beograjski studio, kjer EMS Synthi 100 s serijsko številko 4 zauzema večji del sobe in opreme. Velikost Synthia je razumljiva. Gre za napravo sestavljeno iz več sintetizatorjev VCS3. To je prvi izdelek podjetja EMS. Za boljši občutek o tem, o kakšnem sintetizatorju govorimo, pa sem poklical Svetlano Maraš, skladateljico, ki je pred 3 leti odigrala pomembno vlogo pri restauriranju beograjskega Synthia in z njim redno dela. Synthi 100 je bio zamišljen, koliko ja mogu da zaključim iz raznih nekih dokumenta do kojih smo došli kroz arhivu našeg studija. On je zamišljen da bude takozvani workstation. Dakle, jedan instrument koji može da... Kot lahko sklepam iz dokumentov, iz arhivov studija, je bil Synthi 100 mišljen kot delovna postaja, na kateri lahko skladatelj, tako kot danes z računalnikom, snema, obdeluje različne vrste zvočnih signalov in sestavi kompozicijo. To je otprilike trebalo da bude Synthi 100. I
To je modularni sintesajzer, za razliku od ovih današnjih. Sinti 100 je modularni sintetizator, na katerem se povezovanje ne izvaja s kabli, ampak na dveh razdelilnih ploščah, patchboardih. Na teh zatiči ustvarjamo povezave naprav, ki so v sintetizatorju. Ono što je karakteristično za Sinti 100 jeste da ima puno oscilatora, što do tad, do tih 70-ih kad je pravljen, nije bilo moguće na... Značilno je, da ima veliko oscilatorjev. Do 70-ih let, ko je bil zgrajen, ni bilo mogoče v instrumente vključiti toliko zvočnih virov. Sinti jih ima 12 in ti oscilatori so osnova pridobivanja zvoka. Poleg tega so tu še generatorji šuma. To so signali iz instrumenta, s katerimi se lahko delo začne. Ta dva signala so oni signali, koji potiču iz samog instrumenta, sa kojima može da se krene da se radi. Oni se spajaju, kažem, na tom jednom patch polju i na ovom drugom patch polju se oni se vrši njihova modulacija opet uz pomoć istih tih. Združujejo se na eni razdelilni plošči, na drugi razdelilni plošči pa se prav tako s pomočjo oscilatorjev odvija njihova modulacija. Obstaja še sekvenčnik, ki pa ni takšen, kakršni so današnji, ne snema zvoka, ampak samo napetosti, ki iz različnih delov, iz naprav v sintetizatorju, prihajajo v sekvenčnik in se tam zabeležijo. I ono što je zanimljivo, karakteristično i malo onako bizarno jeste da u stvari jednom kad se izključi sintesajzer, sad se to izbriše. Proces je strašansko zapleten, kar pa je značilno in po svoje bizarno je to, da se z izklopom sintetizatorja vse to izbriše. Vsak dan dela s sintijem bi morali ponoviti cel ta zelo kompleksen proces. Obično se kreće od toga da se stavljaju pinovi, dakle ispajaju signali kako bi se dobio izvor zvuka, zatim se on oblikovao i zatim se radilo sa tim signalom. Delo torej poteka tako, da se vtika zatiče, združujejo se signali, s čimer dobimo izvor zvoka, ki se potem oblikuje v časovnem poteku. To je nekako univerzalni pristop ustvarjanja zvoka s sintijem. Obstajajo pa različne metode dela, sploh če primerjamo preteklost in današnji čas. Danes, koji se primenjuju. Naprimer, ono što su nekada, načine koji su nekada koristili sinti jeste bio u sprezi sa magnetofonskim trakama. I u tom smislu na trake se snimalo, pa su se trake puštale kroz sinti i snimale na neku... Včasih so sinti uporabljali v povezavi z magnetofonskimi trakovi. Na trakove se je snemalo, nato pa se je to snemalo na master track, kjer se je dejansko izvedla kompozicija. Danes imamo veliko več možnosti. Tehnična sprememba je v tem, da čip, narejen za naš sinti, omogoča povezavo z MIDI signalom, ki ga največkrat dobivamo iz raznih naprav ali iz samega računalnika. In to na neki način menja današnjo upotrebo sintija v odnosu na ono što je bilo pre. Još jedna od, da kažem, novih stvari jeste naravno to što se može da se snima na sam kompjuter i zatim da se taj materijal obrađuje i ono definitivno što je isto karakteristično i še ena od sprememb je ta, da se lahko snema z računalnikom, kjer se ga seveda lahko tudi obdeluje, mogoče pa je tudi povezovanje z drugimi modularnimi sintetizatorji, ki včasih niso bili tako razširjeni in tako raznovrstni kot danes. Umetniki, ki zdaj prihajajo k nam na rezidence, lahko s sintijem povežejo modularni sintetizator, ki ga že imajo. Bilo kog tipa. On, dakle, može također da se poveže sa sintijem u smislu slanja ne samo audio, već i control voltage signala i na taj način da se te stvari povežu. Svetlana Maraš u Beogradskom elektronskom studiju deluje od leta 2016. Organizirala je tudi popravilo in restauriranje sintija in pomladi leta 2018 so studio z delujočim sintetizatorjem odprli in kot rečeno, vam povabili rezidenčni ustvarjalce. Maraš strne ta proces. Instrument nije bio je van funkcije, može se reći neispravan i dakle nije bio aktivan deo studija jedno 10 godina, na primjer, unazad. Ako ne i više, ne postoji baš sad precizna evidencija o tome, ali prosto nije bio u upotrebi. Instrument ni deloval, dolgo ni bil aktiven del studija. Prav tako nismo imeli diagnostike o tem, kaj dela in kaj ne, kaj morda manjka.
Idejo, da gre Sinti na popravilo, je ustavljalo več razlogov. Eden je bil tem, da so vsi na radiju ta instrument videli kot tako pomemben, da k njemu ne more pristopiti kar kdorkoli. Jeden je bil taj, što su svi na radiju Beogradu doživljavali pre svega ta instrument kao nešto toliko značajno, čemu ne smije da pristupi, da kažem, svako. I nekako u startu je postala neka bojazan, neki strah da se bilo šta dira sa, da se bilo šta radi sa njim, jer je... Obstajal je strah, da bi se karkoli zgodilo z njim. Hranilo naj bi se ga kot muzejski eksponat velike vrednosti. To je gotovo zaviralo proces prenove. Poleg tega na radiju ni bilo strokovnjaka za takšno glasbilo. Ko je studio še deloval, je ob Polu Pinjonu in Vladanu Radovanoviču delala še Zorana Hrašovec. Inženjerka, ki je bila zadolžena za spremljanje instrumenta, vedela je, kaj ne dela in kako to popraviti. Nekje od 90-ih je ni bilo več na radiju in tako ni bilo nikogar, ki bi lahko pregledal Sinti in ugotovil, kje so težave. Iz samega studija prav tako ni bilo iniciative, da se tukaj zgodi, saj v tem času instrumenta nihče ni videl kot vrednega pozornosti, kot pomembnega za produkcijo novih del. Ono treće, to je što nije postojala inicijativa iz samog studija, da se tako nešto uredi, jer prosto taj instrument očigledno u tom periodu nije viđen kao instrument vredan, da kažem, pažnje ili bitan za korištenje u produkciji novih nekih radova, možda u tom nekom periodu tih posljednjih 10 godina. Negde su muzički urednici sa trećeg programa. Uredniki v glasbenem uredništvu tretjega programa, kamor spada studio, so se zavedali pomena tega instrumenta, možnosti, da se ga uporablja tudi danes, kot dobro sredstvo za skladanje elektronske glasbe. Na njihovo pobudo smo skupaj prišli do tega, da poiščemo ekipo strokovnjakov, ki lahko popravi instrument, in tu je bil ponovno pomemben akter Paul Pinjon, tako kot v 70-ih v času, ko je Sinti prišel v studio. Že preden je stopil stik z nami, je sodeloval pri popravljanju drugih instrumentov tega tipa. I eto, to so otprilike te neke okolnosti uoči same te popravke, restauracije instrumenta. V 70-ih letih so torej v Beogradu delovali Lebič, Jež in Matičič. Dva slovenska skladatelja pa sta prav tako v tem desetletju preizkušala novo tehnologijo na drugačnih mednarodnih poteh. Poseben, izrazito mejen primer elektroakustične glasbe najdemo v opusu Vinka Globokarja. Globokar ves čas, a s posebno previdnostjo posega po novih zvočnih tehnologijah in to skoraj nikoli v obliki izključno fonografskega dela. Razlogi za to so seveda v Globokarjevi glasbeni osebnosti in njegovih ustvarjalnih imperativih. Sam prihaja iz žive odrske glasbene prakse in nastopanja, iz improvizacije in interpretacije na pozavni, ter seveda iz neumornega raziskovanja tega glasbila, ki ga je podaljšal tudi v raziskovanje drugih glasbil. Ima mene vrste pristopa do tehnologije od začetka do zdaj, vedno vezan na kakšno problematiko, ki je vezana na eno kompozicijsko delo. Seveda, ker sem pri Irkamu bil 6 let, sem seveda bil neko na tekočim stvarem, ki so se v Irkamu dogajali. In sem jih uporabljal, kadar sem jih res rabil, ne pa samo zaradi tega, ker je bila ena nova mašina, da sem to mašino uporabljal. Je bilo samo funkcionalno, za tist projekt, ki sem ga imel v eni skladbi. Od začetka, sam, da sem na pozavni nekako zelo raziskoval stranske poti z tem inštrumentom. To se pravi nove načine igranja, dihanja, šumov, ki si lahko narediš, uporaba tudi na inštrumentu jezik spremeniti. Jezik, to se pravi govoreči jezik, ker eno trobilo je seveda idealen
za mešanje med normalnim zvokom in glasom. To se pravi, vse, kar lahko z svojim glasom izgovarjaš ali pa oponašaš, če ga ne v inštrumentu to ne uporabljaš, nastane ena mikstura med normalnim zvokom inštrumenta pa glasom ali pa rjovenjem ali pa katerkoli ali pa vdihavet med tem, ki igraš in tako dalje, ki nekako olepšajo ali pa grše naredijo rezultat. To je bilo v 60-ih in 70-ih letih moda raziskovanja in v enem momentu sem imel občutek kot eno limono, ki jo iztisneš in zadnje kapljice iztisneš, potem pa je konc. In tukaj pa nastop elektronika, ki še podaljša to gledanje, inštrumentalno gledanje. Na podoben način, kot je ravnal s trobili in pihali v ciklu diskurzov, kjer instrumentalno igro spreminja z govorom in celotnim telesom, je poskusil napraviti tudi leta 1971 v drami za pianista, tavkalca in dva obročna modulatorja, ring modulatorja. Z njima je skušal povezati glas izvajalca, čeprav gre za glasbili, ki sta ločeni od glasovnega aparata, ne premoreta analogije podobne tisti na pihalih in trobilih. Če nekoliko poenostavimo delovanje obročnega modulatorja, rečemo, da gre za napravo, ki iz mešanice dveh zvočnih virov, običajno gre za vhodni signal in signal samega analognega vezja, proizvaja vsoto in razliko prvotnih dveh signalov, kar nam da značilen okrnjen neharmonski zvočni spektor. Globokar je uporabil modulator, kjer sta oba signala zunanja in eden modulira drugega. Sem dal zgraditi dva ring modulatorja pri Lavo v Radstadt. In ideja je bila ta, da oba izvajalca imata ojačeno stvar, ki gre kot en kanal v ring modulator. To je bil en input. Drugi input je bil pa lastni glas pianista. Zapravo, igral je klavir, ampak za svojim glasom je pa moduliral klavir. Isto je bil pri Schlagzeugerju, torej tovkalc je igral na tovkala, z mikrofoni je šel en kanal, drugi kanal je bil spet glas. To se pravi, da na eni strani si imel klavir moduliran, na drug pa tokala, to se pravi brez frekvenčnih stvari. Ampak dejstvo je bilo, poleg tega sem takrat že takoj spoznal, da če vmes med dvemi izvajalci enega tehnika postaveš, je stvar popolnoma drugačna. Zaradi tega, ker je bi rekel, komunikacija med dvemi ljudmi presekana. In zaradi tega imaš na odru šest zvočnikov. V enem zvočniku se sliši samo klavir. Na drugem zvočniku se sliši glas in na tretjem zvočniku se sliši modulacija. Vsak izvajalec je pa imel pedale, tako da je lahko ampak je bilo predpisan, kaj ne, v kateri zvočni gre. To se pravi, da si imel že takrat, leta 1970, en spektakel, kjer je bilo multidimenzionalno, ampak izvajen brez enega umestnega člena. Od konca 80-ih let dalje je Globokar bolj redno posegal po različnih zvočnih tehnologijah. V delu Senca je dal tovkalcu upravljanje ritemsko napravo, ritem mašino,
V več delih glasbeniki preklapljajo med učinki na procesorju zvoka, na večfunkcijski napravi, na način, kot kitarist v bendu spremenja zvok električne kitare. Potem pa se je vendarle odločal tudi za projekte živo elektroniko, kjer pa je kljub stališču v začetka 70-ih nujno sodelovanje zelo zmogljivih studijev in posrednikov tonskih mojstrov. Navezal je stik z drugo veliko institucijo nastalo v 70-ih letih, ki je poleg Globokorju že poznanega Irkama izvajala tovrstne projekte z eksperimentalnim studijem jugozahodnega nemškega radija v Freiburgu. Živa elektronska modifikacija vsebuje predhodno pripravo programov v studiju, kjer občasno tudi s sodelovanjem z instrumentalisti vnaprej pripravijo kombinacije učinkov, ki se nato natančno sprožajo med živo izvedbo. Globokar je v monumentalni trilogiji Angel zgodovine kreativno posegel v ta proces, v skladu s svojimi prepričanji in za točno določen sporočilni moment. Der Engel der Geschichte. To je 1,5 ure za dva orkestra. So trije deli, prvi del pol ure je razpad. Drugi je Mars, to se pravi bog vojne, in tretji je Hoffnung, to se pravi upanje. V drugem delu se govori o vojni. Sem se vprašal, kako narediti eno skladbo o vojni. Kaj je problem vojne? Je slučaj. To se pravi, nekdo na eno bombo stop, ne ve, nekdo drug, en zgubljeni metek in tako dalje. To se pravi, je slučaj življenja labilen, popolnoma. In zaradi tega sem imel 4 asistente, ki so se sprehajali od časa do časa in čez cel orkester in se sprehajali zelo hiter in so imeli brezične mikrofone. Mikrofoni so bili pa z 32 različnimi programi programiran. To se pravi, tu nisi imel nobenega vpliva. So se sprehajali in je recimo 5 sekund pri eni tubi, ampak z enem določenem programom, ki mogoče sploh ni bil narejen za tubo, ampak za en pikolo. Ampak rezultat je bil popolnoma drugačen. To se pravi, da je cela stvar bazira na slučaj. Slučaj, kateri inštrument, koliko sekund, pa drugi, pa tretji. Ampak so 4, so kot asistenti doktorjev, ki se so tudi napravili tako, cel orkestr je v črnem. Ti so pa 4. Pot iskan v elektroakustični glasbi, ki je do neke mere prav nenavadno usporedna prvim Globokarjevim, Ježevim in Lebičevim poskusom v novi zvrsti, srečamo pri Božidarju Kosu, skladatelju, ki se je kot džezovski glasbenik v 60-ih letih odpravil v Avstralijo za novimi glasbenimi priložnostmi, no tam pa je začel študirati kompozicijo in v oddaljeni deželi spoznavati evropsko modernistično vrenje. Po prvem poskusu dialogu številka 1 odigranem na Moogovem sintetizatorju je leta 1974 nadaljeval podobno kot Globokar z modulacijami za flavto, tolkala in obročni modulator. Toda če je imel Globokar pri modulaciji igre instrumentalistov v mislih telesno in pogosto tudi precej agresivno zvočnost, je Božidar Kos v tem času odkrival čarobnost zvenenja ali kvotnih tonov, harmonskega spektra, brez da bi se zavedal za podobne ideje v francoski spektralni glasbi prav tistega časa. Pri snovanju modulacij je uporabil ali kvotne tone flavte od 6. do 15. ali kvotnega tona. Te je nato moduliral z osnovnim tonom in pa s prvim in četrtim ali kvotnim tonom. V skladbi obstajajo 3 zvočni tipi. Ozvočena flavta, nato igra flavte, ki je zmešana z obročnim modulatorjem in še sam zvok modulatorja. To neobičajno zalogo tonov in zvenov je nato še moduliral in iz celotnega gradiva sestavil skladbo, v kateri je uporabil še 2 tolkalca.
Poslušajmo del pogovora, ki sem ga z Božidarjem Kosom posnel marca leta 2014, leto dni pred skladateljevo smrtjo. Ta je bila veliko izvajena, bila je izvajena že takoj, ko sem jo napisal. 76. je bila pa tudi izvajena v Darmstadtu. Pa sem dobil pa še naslednje leto še nagrado za njo v Avstraliji in tako naprej. Pa vendar je bil to šele začetek vaše skladateljske kariere. To je bilo zadnje leto mojega študija, ko sem to napisal. Ne. Bila je tudi izvajena v Opera House. Mislim, ne v veliki dvorani, ampak v manjši dvorani. Ne. Tako, ker, na primer, kaj imate v Cankarjev domu, imate gor studio. Klub. Klub, ja, klub. Tak nekaj tacega, ne. Samo, da je večji v Opera House za eksperimentalno glasbo. Dost veliki teater, ne. Druga skladba, Spektrum, za bas, klarinet, marimbo in računalniško proizvajani trak, pa je nastala pozneje. Ta je postala pozneje, ja. To sem pa naredil na prvi računalnik, ki je bil samo za proizvodnjo glasbe. Dosta veliki računalnik. Samo tam si moral vsak zvok programirati in to seveda je zelo, zelo zahtevno posel. Ne. Ure in ure si v studiju, da vse to narediš. Ne. In ta cela stvar se imenuje Spektrum in je osnovan na harmonskem in subharmonskem spektru. Ampak je dvojno. Naprimer, velike alikvotnih tonov, ko so sine waves, ti so pravi alikvotni toni. Pol je pa druga vrsta, ko so pa frequency modulated sounds, se reče, FM, ne. To pa niso mikrotonali, verjet, ne. So že kompleksni zvojki, tako in tako. So imate to neskladanje med enimi in drugimi, in tako naprej, naprimer, bas klarinet lahko modulira zvoke tako, da so mikrotonali spremenjeni, ne? Točno tako, da pašejo v ta spektrum, ampak marimba pa ne. Tako da imate to, kar je bilo naprimer na traku, ta neskladnost, da razvija tudi med dva instrumenta. Ne? Ne le, da ste skladatelj, ki se prav posebej posveča zvočnosti, ampak imate tudi izobrazbo strojnika in zdi se, da bi se v tonskih studijih in z novo zvočno tehnologijo tudi pozneje prav dobro znašli. Kako to, da ste ustvarili le tri elektroakustična dela? Ja, zaradi tega, kaj sem videl, da je preveč dela za nedovolj zahvalnosti. Veste, jaz sem porabil veliko več časa v studiju, kot pa če bi jaz skomponiral eno skladbo. Ne. Razen tega sem začel dobivati potem vse več naročil za razne ansamble in orkestre in tako, da spoh nisem imel več časa. In razen tega se je tehnologija v elektronski glasbi tako povečala, da si mora biti samo specialist za to, ne. Naprimer, lahko je biti, recimo, bolezu tam delati nekaj v elektronskem studiju, ko ima tehničar, rekel, za njega to naredi. On sem pove, kakšen zvok bi hotel, ne, sam ga pa ne proizvaja. Na konzervatoriju, ne, smo imeli dva profesorja, ko so bili specialisti samo za elektronsko glasbo, ne. No, in to delo Spektrum ste pravzaprav nedavno priredili tudi za instrumentalno zasedbo. Točno, to? Ja. Jaz sem videl, da je škola, da nekaj naredim z tega. Prvič nisem bil popolnoma zadovoljen s tem, kar sem naredil, ne, pa sem zdaj malo bolj spremenil, sem veliko dodal, ne. Napisal sem za ista dva instrumenta, da za bas, klarinet in marimbo, ampak vse ostalo pa je igra potem orkestra. Ampak orkester, ne popolni orkester. Imamo vse pihala, ne, tri flaute, tri oboje, dva klarineta, ampak brez fagotu in brez trobil. Imam pa vibrafon, harfo, čelesto pa klavir. No, bomo videli, kaj bo. Omenjali smo paralele med Kosom in skladatelji, ki so delovali bliže domovini. Začenjajo se s tem, da sta oba z Globokarjem, oba nekdanja džezerja posegla po spreminjanju komorne igre z obročnim modulatorjem in nadaljujejo skepso do skladanja v studiju.
Ta skepsa ima pri Kosu in Lebiču podoben razplet v vrnitvi k orkestru. Tako kot je Božidar Kos spektrum za bas, klarinet, marimbo in računalniško generiranje zvoke leta 2014 po selitvi nazaj v Slovenijo spremenil v koncert za bas, klarinet, marimbo in orkester, je tudi Lojze Lebič Atelier 3 iz skladbe za violončelo in trak orkestriral v glasbo za violončelo in orkester z letnico 2011. 21. stoletje za prvo generacijo slovenskih skladateljev, ki so se spoprijeli z elektroakustično glasbo, pomeni dokončno vrnitev v instrumentalni okvir. Izjema je globokar, ki se še vrača k živi elektroniki, pa vendar je odvisnost elektronike od instrumenta očitna. Lahko bi jo povezovali s tradicionalnim okoljem, v katerem se je osebnostno in umetniško formirala večina teh skladateljev, generacije, ki je videla še dovolj neizkoriščenih možnosti v glasbilih in širjenju njihove osnove z občasno rabo elektroakustičnih modifikacij. O tem je v uvodni oddaji cikla Oscilacije govoril Darjan Božič in o tem govori večina skladateljev, ki smo jih srečevali tokrat. Lahko pa problem osvetlimo še zadnjim tokratnim primerom. Leta 1979 je Matičič obiskoval tudi seminar računalniške glasbe na Irkamu. Razvoj tako imenovanih osrednjih mainframe računalnikov je od sredine 60-ih let do sredine 70-ih postopno omogočal vse bolj razširjeno delo z digitalno sintezo zvoka. Matičič je delal z računalnikom PDP-10 v programu Music 5, v enem od programov pionirja računalniške glasbe Maxa Matthewsa iz Bellovih laboratorijev, raziskovalca, ki je sodeloval že z Varezom in Cageom. To smo delali pri vse pa računalnikih. Zdaj hočem, da mi to izdela, pa da mi to izdela, da imam pol nekaj že slušne kontrole, od tega, kar bi rad naredil. Ne? Interesant, da me je pa to kar šlo. Jaz sem tudi lekar hitro naprej prišel, da sem celo že, tako kot vsi kolegi so bili, so samo, ko so imeli končen izpit vsega tega, so kazali tele reči. Ne? In so tam razlagali, kako je to vse si zamislil, ne? Vse take reči, ne? Poglej, kako bi to teklo, pa ben pa ni izdelal. Izdelal sem pa sam jaz. Da sem eno tako reč, tudi v resnici, tonsko naredil, to samo pa zakaj. Zato, ki sem jaz prakso in že rema. Par minut je imelo, ne? Ampak to je bilo že veliko, ker noben drug ni tega uspel. Tako da, ki je bil pa seveda Boles, kot vrhovni šef tega tam pri teh izpitih, pa mu je on povedal, tist naš šef, ne? Rekel, ja, je rekel, imate se, ki je pa že izdelal, tako delo, da bo enostavno celo kompletno tudi za pozdravljiko. Pajmo, poslušmo. In so res, jaz sem par besed prej povedal, kako sem si zamišljal, kaj sem želel in tako. In pol poslušamo, la poči stereofonsko to. In se mu je zdaj zanimil, rekel, dajmo na konc, bravo, je rekel, dajmo še enkrat poslušati, pa meni se tako dobro stil. Matičič približno 50-sekundno študijo brez naslova omenja v nekaterih starejših intervjujih, shranjene ima še vse kode in tudi kompozicijsko skico z gibanjem amplitud in frekvenc, potem, ko mu je med malomarnim presnemavanjem nekdo uničil dat kaseto s posnetkom študije, je bil zvočni rezultat, ki je prepričal Boleza, izgubljen. V času mojih obiskov pri Matičiču sta z asistentko med skicami študije našla tudi kratek in slabo ohranjen kolut magnetofonskega traku. V naši radijski medijateki so ga digitalizirali in izkazalo se je, da gre še za en ohranjen posnetek Matičičeve študije iz Irkama. Poslušajmo. Thank you.
teh 50 sekund glasbe ima zgodovinsko vrednost, saj gre za, kolikor vem, prvo v celoti računalniško ustvarjeno glasbo katerega slovenskega skladatelja. Je pa pri tem pomembno še nekaj. Leta 1979 je Matičič s temi 50 sekundami zaključil skladanjem elektroakustične glasbe po 15 letih, v katerih je neštete noči preživel v studijih od Pariza do Beograda. Istega leta pa je po dolgem času napisal obsežno skladbo v tradicionalni zvrsti koncert za violino in orkester. Ko sem pred, zdaj že 9 leti, o tem koncertu pisal diplomsko nalogo, me je popolnoma prevzel način, kako Matičič uvaja, predstavlja motive, jih počasi širi, ponavlja in jim ob tem dodaja tone, jih izpeljuje v daljše linije, kako v tem procesu ustvarja ekstatične loke, gradacije, a ob vsej ravelovski strasti prav po Bramsovsko ohranja vklopljen racijo. Poslušajmo začetek violinskega koncerta. Uvod z motivom klarineta, ki ga takoj malo razširi. Ga spet ponovi še podaljšanega. In mu dodaja instrumentalne barve. Dokler se počasi iz tega komorno zvenečega uvoda ne pojavi violina z osnovnim motivom. Tako je pospešenim in podaljšenim še za en ton. In potem obrnjenim, a na način, da ohrani gibanje kromatičnih tonov v ozkem obsegu. To širjenje pa prekinejo drobni orkesterski izbruhi, ki so le bežna napoved razburljivega dogajanja v tej 20-minutni kompoziciji. Ko sem leta pozneje poslušal študijo iz Irkama, nisem mogel preslišati, da je v tej glasbi iz računalnika isti Matičič, kot ga igra njegov prijatelj iz šolskih let, violinist Igor Ozim. Imamo skrivnosten uvod. Motiv, ki se takoj razširi. In spust, na to pa zvišane in razširjene odrezave tone, ki spominjajo na motiv. Vse skupaj pa vodi v nova širjenja, dviganja, gradacije in pomiritve. Ne gre za to, da je skladatelj v istem letu ustvaril podobno zamišljeno dramaturgijo začetka dveh skladb, ampak nas 50 sekund računalniškega Matičiča opominja, kako estetika skladatelja presega njegovo tehniko. Kako nepomembno je, da strogo razlikujemo med konkretno elektronsko in računalniško glasbo, saj imamo med nami skladatelja, ki je dokazal, kako umetnik vseh treh ostaja on sam. Z določeno formacijo je stopil v delo s trakovi, s potenciometri, oscilatorji in računalniki, a tudi izkušnja z novo opremo je na to zvezdno formirala Matičičevo zapisovanje orkesterskih partitur. To postavlja večinsko glasbeno-zgodovinsko pripoved o elektroakustični glasbi na laž. Ne gre namreč za zgodbe o pionirjih, prebojnih tehnoloških patentih, za zgodbe o šolah, ideoloških sporih med njimi, inovatorji, imitatorji in epigoni. Trenutki resnične sjajne inovacije v umetnosti so redki in zgodnje mojstrovine slovenske elektroakustične glasbe, ki smo jih spoznavali v tokratni drugi oddaji iz niza oscilacije, niso dela ne inovatorjev in ne epigonov, kar nikakor ne zmanjša njihove zgodovinske vrednosti in ne zmanjša njihove ustvarjalne energije. Bomo pa prelome srečevali v naslednji oddaji o 60 slovenske elektroakustične in eksperimentalne glasbe. Govorili bomo prav o glasbenem eksperimentu. Tokratno oddajo lahko naslednjih 7 poslušate na spletni strani programa Ars, v krajšo različico, v kateri ne poslušamo celotnih skladb, pa objavljamo tudi kot podcast in jo lahko poiščete v svojem izbranem ponudniku podcastov. Cikl oscilacije pripravljam glasbeni urednik Primož Trdan, navajena besedila je bral Ivan Lotrič, prevod intervjuje pa Mateja Perpar. Hvala za poslušanje. Oscilacije.